Prvo bi se lepo pozdravila, lepo, da ste prišli, da ste se odzvali kljub takem vremenu, kak ga imamo, ampak se bo zrihtalo. Prav danes smo se zbrali tukaj zaradi obnove tega našega študenta. Že od nekdaj so se ljudje in živali po vsem svetu zbirali in naseljevali okoli vode. Tudi nam, Sobencem, je narava podarila ta izvir. Studenec Sobenji vasi je bil v preteklosti vir vode za vaščane in nekatere sosednje vasi. Stoji na gmajnski zemlji. Odkar pomnijo najstarejši vaščani, sta bila dva korita, do katerih je voda tekla od izvira po dveh žlebovih. Eden, zgornji, je bil namenjen za napajanje živine, drugi, spodnji, pa za oskrbo ljudi. Dokler ni bilo urejenega vodovoda, je studenec oskrboval z vodo Sobenjo vas, Žejno in Dobeno. Ljudje so hodili po vodo in jo prenašali v brentah in škatlih. Kasneje, po drugi svetovni vojni, pa so vaščani v sodelovanju z vaščani Žejnega izkopali zajetje, iz katerega so vzpostavili vodovod. Inženir za izdelavo vodovoda je bil Rus Simon Polenov. V tem času se je v izdelavo vodovoda vključila tudi občina pod vodstvom župana Vlada Držiča, ki je prispevala salonitne cevi za vodovod in kasneje, ko so ugotovili, da je azbest škodljiv, tudi njihovo zamenjavo. Skrb za studenec so nosili vaščani, ki so večkrat zamenjali žlebove in skrbeli za ureditev okoli studenca. Za zajetje so imeli redno skrb, ker ga je bilo potrebno odpirati v primeru neuri, da je kalna voda, ki se je natekla med neurji, tudi odtekla in zapirati, ko se je voda zbistrila. Vsa ta leta je studenec ostal pomemben del in nek začitni znak Sobenje vasi. V uporabi je še danes za različne potrebe vaščanov. Najboljši je kot hladilnik. Ravno zato smo veseli, da smo skupaj z občino Brežice in krajevno skupnostjo Čateš ob Savi letos uspeli izvesti projekt celotne obnove, o katerem pa bo nekaj besed spregovoril predstavnik vasi Anton Beribak. Ja, tudi jaz vas bi lepo vse pozdravil. Prvi vrsti gospoda župana, predsednika krajevne skupnosti Lojzeta Skrabla, izvajalca zidarstva Tomše in vse vaše domače vrščane. V prvi vrsti bi pa čestital naši mladini, ki so dali pogod za to obnovo tega študenta našega in da se je ta projekt začel letos komaj nekako delati, ker je bilo pač praznik krajevne skupnosti, mislim, vaške skupnosti Sobenja vas in vsako leto gre nekaj denarja za ta krajevni praznik, vsako vas in leto smo bili tako mi na vrsti in je ta denar šel pol za to, ampak ni bilo dovolj, tako da smo pol še s pomočjo občine Brežic tole dokončali. Izvajalec je bil potom še Miha s svojimi delavci in tudi njemu prav lepo čestitam. Hvala. Jaz se vse lepo pozdravljam svojim imenom in imenom krajevne skupnosti Čateš. Zelo sem vesel, da vsako leto uspemo vsaki vasi realizirati vsaj jedan projekt, ki se pa tisto vasko na vrsti za krajevni praznik z nje izvedemo zmeram eno večjo investicijo. Sredstva so sicer omejena, tako da letos nam je kar resna pomoč priskočila občina, da smo lahko vaš projekt realizirali in prav je tako. Kaj ne rečem, od prvega dne, ko smo sklicali svet krajevne skupnosti, smo se dogovorili za nekakšen enakomeren razvoj vasi v krajevni skupnosti in tega smo se tudi do danes držali. Tako da sem zelo vesel, da se vse posod nekaj dogaja, tako na dvorcah, kot na Žejnem in koncu zelo v Sobenji vasi. Hvala še enkrat občini Brežice za sodelovanje. Časi se sicer malo zaiskri, ampak pol zmeram dobro bolj rešne zadeve. Hvala lepa.
Lep pozdrav tudi mojem imenu, imenu občine Brežice. Zdaj, verjetno vidite, da v občini Brežice res delamo v teh letih izjemno velike projekte, kot so razne kolesarske steze, mostove, konc koncem tudi vodovodni stolp in pa še kar nekaj drugih, kot so vrtci in podobne stvari. Seveda te vse projekte delamo večinoma na račun tega, ker nam je uspelo pridobiti marsikatera sredstva, državna, evropska ali od kakih ministrstev. Sem pa vesel, da nam uspe poleg tega dela tudi takšne manjše projekte, kot je ta vaš. Prav verjamem, da tudi danes 60 tisoč evrov za vse skupaj, kar je pristalo za cesto, za marsikoga ali pa za kakšno manjšo občino tudi ni tako malo sredstva. Vendar seveda mi še vedno najdemo in pomagamo in želimo predvsem omogočati neka krajevna središča, predvsem tam, kjer se ljudje zadržujejo. Tako ste verjetno videli, da v letošnjem letu smo kar dost naredili tudi raznih participativnih proračun, zato so takšna manjša središča, kjer ljudje se srečujejo, družijo, telovadijo ali kaj drugega. In zato sem tudi vesel, da tu v Sebeni vasi smo uspeli, seveda skupaj s krajevno skupnostjo, tudi urediti ta del. Najprej seveda smo razmišljali, da bo to v manjšem obsegu, v bistvu na manj sredstev, vendar na koncu smo se odločili, če že začnemo dela, da je prav, da se ta zgradi, naredi. Konc koncem pa smo tudi videli, da zaradi kakšnih neurij je lahko ta del tudi precej nevaren. Prav je, da povem, da kar se tiče seveda predvsem vaše krajevne skupnosti, veste, da v lanskem letu smo uredili en del krajevnega središča v samem Čatežu. Predvidevamo nadaljevanje v drugem letu. Mislim pa, da za vas je še bolj pomembno, da povemo, da imamo izdelan projekt za Žejno, predvsem tist problematičen del, ki bo nekje okoli 300 metrov, s tem, da se tudi rešujejo tako pločniki. Bo pa projekt izjemno zahteven, saj je ocenjen približno na 650 tisoč evrov za cesto z avtobusnim postajem in vsem ostalim. Tako da jaz računam, da bomo drugo leto nadaljevali, konc koncem pa tudi potem, ko naj bi se končala cesta od Krške vasi do Starega mosta oziroma do Čateža, jaz upam, da bo ta cesta prišla na vrsto, da se uredi praktično vse do Cerine oziroma praktično dol do Čateža. Tako da jaz verjamem, da imamo v planu še ogromno, tudi nekaj sredstev je že v proračunu za drugo leto zagotovljenih, tako da jaz verjamem, da bomo s tem nadaljevali in da bojo tudi v vašem koncu te investicije se nadaljevale. Predvsem pa delamo to vse z namenom, eno do taka središča, kot so to, da, o katerim se lahko srečujete, drugo pa predvsem, kar se tiče cest in pločnikov za večjo varnost vaših otrok in vseh ostalih. Sam osebno vam čestitam za to vašo predobitev. Želim, da bi bilo še tega veliko. Seveda pozdravljam še posebej tudi vašega gospoda župnika, ki bo to požegnal in jaz verjamem, da s tem bo naredil ta objekt še bistveno bolj posvečen. Vse dobro vam želim in se veselim že naprej raznih dogodkov in pa seveda novih investicij. Hvala lepa. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod z vami, brati in sestre, prosimo Boga našega Očeta, da ga blagoslovi to vodo in objekte, ki z njo povezani. Voda nam je vir življenja, ko nam bo opomin in pomoč, da ostanemo zvesti Svetemu Duhu, ki smo ga sprejeli blagoslovljeno vodo in z vodo, ki jo rabimo za gospodinstvo, se lahko pokropimo, pa tudi potem, da iz te vode tudi živimo. Naj Bog varuje ta kraj, naj varuje domove, naj varuje vse tiste, ki se bojo tukaj birali po tem studencu, kajti voda je vir življenja in je bila vedno potrebna v človeku. Molimo, vsemogočni Bog, telo in dušo smo prijeli od tebe, ki je začetek in vir vsega življenja. Prosimo te, blagoslovi te objekte in to vodo, ki jo bomo z upanjem uporabljali po znamenje naše ponižne prošnje za odpuščanje grehov, po tvoji dobroti naj nas vari vsakega zla in napadel sovražnika in daj, da nam bodo vedno dotekali studenci žive vode za večno življenje.
tako bomo s čistim srcem prihali v tebi in nam boš varno vodil mimo vse nevarnosti za dušo in telo, po Kristusu našem Gospodu. Bog naš Oče, zahvaljujemo se ti za vodo, brez katere ne moremo živeti. Polni hvaležnosti se spominjamo tvojega Sina, ki se dal krstiti v reki Jordan in tako posvetil vodo, ki je prekrstil tudi nas, ko se je duho prerodila Božje otroke. Ponižno te prosimo, blagoslovi te objekte in vodo, ki je tukaj izvirana. Naj bo vsem, ki bodo z njo se pokropili in jo pili in nesli tvoje domove, znamen tvojega varstva in tvoje bližine, po Kristusu našem Gospodu. Tudi jaz bi se pridružil tem besedam, tem častičam, tem župana našega tudi srednje skupnosti in tudi vam. Kajte, vsako delo je pravzaprav dobro za celo župnijo. In se zelo vedno vesel vsake predobitve, ki je v naši župniji narejena. Zdaj se pogledamo nazaj, ko prvi 50 let, kaj se prišel, je bilo dokaj drugače. Zdaj pa je veliko te nove stvari in tudi življenje je potem bolj prijetno živeti v takem okolju, kot je to. No, vi ali pa mi, ki živimo v tem lepem, čuditem okolju, smo pravzaprav blagoslovljeni, smo obdarovani. No in danes, če ste zdaj bili v kakih velemesti, ki je tako grozno ta drenje tako napredega prometa, ne, potem zelo izvili samo narave, ki je Božji dar, kjer lahko lepo živimo. No, sem vesel, da je tale študenec tukaj, vsem na tale preroditve, tukaj je športna stvar, tako vse, kar ljudi združuje, pri nekaj dobrega, samo naj ne bo to, kar tako samo vsebi ostalo, naj res vas združuje, da boste nadaljevali to tradicijo, tele povezanosti, pa solidarnosti, ki je bila vedno zasilnost za vlastanje slobene vasi. No, to vam želim in ne vas Bog blagoslovi pri vsem tem vašem delu tudi naprej. Zdaj pa vsi lepo vabljeni v gasilski dom.